Problema vam da ste sramota za novinarstvo, da se vse preizkod novinari i da ste na vazi prez instituti, prez kanica, prez svi i donare. Samo službeno politički delovci, predoročno podnavo. Vam sporočamo, v mesecu dni,
raspustite zbrojen svet zavoda! Razim Martićem, Miloševićem, Jankovićem osam, ki ste okupirali RTV, zapustite vodilna mesta! Zakažen i pokvarjen TV program. To ne bomo gledali i ne trpel. Poručamo da bomo prosili nukom, najizobraženim novinarem in mafiji, ki je zasedla RTV, sprožili kolektivno tožbo namenom da nam povrnete vse plačene, ukradene denarje z naročnino za 3 leta nazaj. Hkrati vse sporočamo, da bomo marca meseca začeli s pobudo o referendumu za ukinitev kraje našega denarja za te lenuhe.
na našu lokaciju. Stalno. Sve bliže, bliže. Poštovani, očakamo še tiste, ki so za nami. Slovo už, vse je pa prosim. Policija je izredno fer. Razumite nas, borimo se za svoje pravice, prostite nam. Vsem, ki nas slišite, sporočamo iz srca Ljubljane. Upokojenci, zahtevamo svoje pravice. Hvala vsem, ki nas podpirate. Vse naprošamo, podprite nas še naprej! Nadaljujemo pot proti Trgu Republike! Yeah.
Bravo, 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 b
Tako, bravo, bravo. Vidite kaj je bilo. Tavžen klet je slovenski narod, vse vsa država. Tavžen klet. Odkar je karantanija šla, potruje roke. Tako, slovenci želimo svoje države. Zdaj imamo. Jaz pa samo desno stavite, samo desno. Lidi se, kateri je. Bravo. Bravo. Ah.
Hvala knjige. I gospodje, najprej naprošam vse, ki stojite pred Maxi Marketom, pomaknite se desno od mene, levo od vas, da ne uviramo poslovodstva pa ljudi tam, lepo prosim, če se pomaknete naprej. Še minuta do desetega zhoda po koncu! Gospe in gospodje, spoštovane upokojenke in upokojenci, delavci in kmetje, mladina, vsi prisotni na Trgu Republike v Ljubljani, pred televizijskimi ekrani Nove 24 TV, e-Maribor in Top News, prisrčno pozdravljeni na 10. vseslovenskem protestnem shodu v boju za pravične pokojnine. Starostnikov in boju za delavske pravice in lepo prihodnost mladih. Zbrali smo se zoper umrelo vlado. In njenih marionet preplačanih in nagrajenih z našim denarjem. Čeprav delajo slabo ali pa sploh ne, plenijo in prevzemajo delovanje naših inštitucij proti volje volivcev in še posebno proti nam, upokojencem. Tu smo ba prevzetnim, oholim in zvišenim ter arogantnim povemom. Danas nikoli več ne boste metali iz parlamenta. Da ne boste teptali naše dostojanstvo, ker naslednjič boste vi leteli ven. Se, da zahtevamo od sedanje politiko pošteno ravnanje z našim denarjem, ne pa tako, kot v primeru stavbe na Litijski, krajo in korupcijo! Še posebej pozdravljamo starostnike po domovih za ostarele, vsi, ki ste doma, druge bolnike po bolnicah in trpeče in jim sporočimo, naj ne upajo, naj upajo in potrpijo in se veselijo, ker smo z njimi. Trajnosti, upanja in veselja. Čeprav ste v njegi zdravnikov in medicinskih sester ter osebja, ki ga tudi pozdravimo. Za pauzom vam sporočamo, molimo za vas, strajajte, le za ploskamo jim. Zdaj pa položimo roko na naše pogumno, ponosno slovensko srce in zapojmo naši domovini pozdrav našo himno.
sem seveda pri pokojninah, so se od osamosvojitve samo še nižale. Tako da tukaj je skrajni čas, da nekaj naredimo na tem področju. Mi smo, ki smo prehodili pot v 90-ih, ki smo oblikovali temelje te države, smo v ustavo zapisali, da je Slovenija socialna država. Da kot socialna država mora poskrbeti tako za materialno, kot socialno in drugo kot statu upokojencev. Namesto tega smo doživeli to, kar smo doživeli z gospod predsednico državnega zbora v hramu demokracije. To je... katere nima več izhoda. Kaj želimo? Borimo se za naše generacije, za naše zanamce. Borimo se za 13. pokojnino, za minimalno pokojnino, ki bo nad pragom revščine. Borimo se za božičnico, ki ne bo miloščina. In zahtevamo 4-krat na leto skrajevanje pokojnin, ne samo 1-krat na leto. Kaj smo pa vršli ob taki inflaciji? To še ni vse. Imamo zdravstvo po polnem rasulu. Upokojenci ne moremo do zdravnika. Ampak, kaj je v ozadju? To želim še povedati, dovolite mi. Globalisti in radikalna levica obvladujejo svetovno zdravstveno organizacijo in načrtujejo tako imenovani maraton dvotedensko srečanje v Ženevi, ki se začne v ponedeljek, še en datum. Nam pa nič ni znano, nihče nas ne obvešča, kaj je zdaj na potezi. Kaj je na potezi? Globalistične sile. In elite so prepoznale neizmerno moč nadzora, ki jo lahko izvajajo nad prestrašeno populacijo in jo s porazumom o preprečevanju pandemije želijo vzeti v svoje roke. To se kaže tudi za nadvlado politik v Sloveniji. Samo še to, kaj bo svetovna zdravstvena organizacija, če se ji pridružimo, pa ne vemo, če bomo, ker zunanja politika ne deluje tako, kot bi morala vlada, pa sploh ne. Nekaj pristojnosti, ki si želi svetovna zdravstvena organizacija. Poglejte, kaj je to. Poveča nadzor nad državami, nad zdravniki, nad bolnišnicami in drugimi skupinami, ki vplivajo na sprejemanje zdravstvenih odločitev. Pooblastilo za sprejemanje zdravstvenih odločitev na mednarodni ravni, kar zmanjšuje suverenost držav. Slovenija bo izgubila suverenost. Dobili bodo pooblastilo za razglasitev pandemije kadarkoli, ki bi pa za lahko zelo močno vplivala na naše življenje in gospodarstvo. In kar je še najbolj pomembno v tem trenutku, ukrepi, kateri ukrepi, za boj proti dezinformacijam, ki bi lahko omejile svobodo govora, želijo nam zalepiti usta. Današnja politika v svetu in v Sloveniji nas skuša razdeliti in zavladati z umetnimi delitvami na te, na naše, ne naše in podobno. A se moramo združiti vsi enotno in upreti te igri. Naša prihodnost je v naših rokah. Samo, če bomo enotni, bomo zmogli. No, z željo po prijaznem in dostojnem življenju naprej, z željo, da uspemo na naši poti,
vas lepo pozdravljam, naj bo naš vaš dan obsijan soncem in obdan s prijaznostjo. Hvala magistra Renka Orel. Iz luč, poplavljenih luč, prihaja Joži Veler. Bodo dobri ljudi, bo živi vas Slovence, ki za resnico in poštenje se borite. Živela Slovenija v malem, v desetem protestu za boljše pokojnine malega slovenskega človeka. Kot prvo naj povem, da na protest prihajam zaradi vseh norosti, ki jih ta lažniva in narcisoidna vlada uzakonja. Na tem mestu želim biti glas vseh nemočnih, bolnih in ostarelih ljudi, ki nimajo moči, da bi se zase borili. Imamo otroke in hvala Bogu že tudi vnuke. Za njih se moramo, dragi moji vrstniki, boriti za njihovo lepšo in boljšo prihodnost. Krivice in zlo je treba že v kali zatreti, če ne se preveč razplantijo. Največji greh sedanjega časa je sebičnost, je dejal naš misionar Pedro Opeka na nedavnem obisku v Sloveniji. Vsak človek, ki je krščan v ime Jezusa ali ni, se je dolžan boriti proti vsaki krivici in vsakemu zlu, ki nas obkroža. Samo da je meni dobro. Kakšne krivice se po drugim godijo, pa boli meni srce, a ne? Nekje sem prebrala besede, ki jih je izrekel človek na smrtni postelji. Ničesar mi ni bolj žal kot to, da se nisem za časa svojega življenja potegnil za resnico in pravico, ko je trpel moj najbližji. Pred mesecem dni sem bila v celjski bolnišnici in poslušam eno žensko, ki govori svoji prijateljici. A veš, da dobim 600 evrov penzije, 400 evrov plačam položnice in ostane mi 200 evrov. Povej mi, kako naj 200 evrov v bloku preživim? Povejte predsedniku vlade, kako naj ta žena in njej enaki preživijo? Sramota vas vseh, ki sedite v parlamentu in si na davkoplačevalski denar grejete svoje riti in si delate norce iz nas. Nečete milijone in nihče ne ve, kdo je za vse to kriv. Okrog vas pa živijo bolni upokojenci, ki vas prosijo samo dostojnega življenja. Te milijone bi lahko namenili ljudem, ki so v lanskih poplavah postali brez lastnih domov. A mnogi so v zanih očeh zrejali svojo kruto prihodnost. Zdaj pa sprašujemo vse vas doma, kauč analitike, ki se nam posmehujete in opravljate, ko hodimo na proteste. Drage mlade slovenske družine, ali vam je res vse eno, da bodo vaši otroci in naši vnuki sami odločili, kakšnega spola so? Pride pred dnevi domov, moj vnuk pa pravi, v katero družino jaz spadam, kar Božje jeza me pograbi, pa mu rečem, povej v šoli, da bo prišla babi povedati, kam spadaš. Če te bojo učili, če želiš vladati ljudstvu, potem moraš že šolski sistem prirediti sebe v prid, da že otroke pokvariš v njihovem mišljenju. Ali vam je res, dragi moji, vseeno, da bodo uzakonili eutanazijo in nas za smrtonosno injekcijo usmrtili, ko bomo dovolj stari in bolni, a ne samo starejši? Ta zakon se lahko sprevrže tudi na vse majhne in bolne otroke, ki ne morejo služiti kapitalu oblastnikov.
A vam resni mar, dragi moji, za našo prelepo domovino Slovenijo, ki postaja z dneva v dan bolj bolna in skorumpirana dežela. Dragi Slovenci, a bomo res dopustili propad slovenskega kmeta, katerega želi današnja oblast uničiti? Ne! Že v osnovni šoli otroke učijo, da je krava največji onesnaževalec okolja, pa to je bolno, da bolj moro ne more biti. Pa boste videli, odkot onesnaževanje okolja. Dragi vsi, a ne vidite, da nam želijo uničiti zdravstvo? Ja, komu bomo pa šli po zdravje, ko bomo bolni? Dragi Robert Golob, ne bom vas imenovala doktor, ker si to ne zaslužite. Roki, ampak tisti, ki zna ločiti dobro od slabega. Tega pa vi in vsi vaši podrepniki ne znate. Občutek imam, Robert Golob, da se bo vaš povolilni ples počasi sprevrgel v turbo ples. Tega ne boste mogli odplesati, ker je v njem preveč laži, korupcije in nepoštenja. Draga predsednica Nataša, moram se vam zahvaliti, ker od vseh desetih protestov niste niti enkrat prišli pozdraviti svoje državljane. Mogoče bi se morali mašemeti v parado ponosa, da bi bili deležni vasega pozdrava. Pa žal je pusti končin že konec. Vseh vas v parlamentu, ki služite svoj denar tudi zaradi vseh nas tukaj zbranih. Mnogi ljudje tarnajo, kako čudnem svetu živimo, da časi so vedno takšni, kot smo ljudje. Ta svet ustvarjam jaz in ti. To pomeni, da smo nekje izgubili pravo pot. Ker pa sem kristjanka in imam rada Jezusa, smo izgubili pot Jezusa, ki je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje. Bog živi nam deželo po slovensko, ki je rok poštenih in delovnih družin je doma. Jožica Svete. Я записал.
Spoštovane pokojnke in pokojnci, spoštovano občinstvo, lepo vas je videti v takem številu. Res, ljubim, sem poln adrenalina, ko vidim tako množico ljudi, kateri se borimo skupaj za naše pravice, tiste pravice, katere tako in tako bi že morali imeti, a sedaj vidimo, kje smo. Jaz danes vas bom govoril kar tako z eno prispodobo. Vi ste kot cvetlica. Cvetlica, katera cveti kljub temi, katera nas obdaja. Ste cvetlica starosti in hkrati modrosti. Zato sporočam tam gor. Tistim, bojite se nas, bojite se nas. Zadnjič, ko smo bili noti v parlamentu, vsi verjetno ste si gledali oskru pucalo od parlamenta. Nas so zmerili, da smo populisti in poiskači. Seveda, za vas smo to, ker vi ste polni žepi denarja, ostali večino pokojnicov pa se preživlja iz dneva v dan, ne več iz meseca v mesec. Ja, verjamem. Što govorili, so rekli, kje bomo denar, da je to neizvedljivo. Denarja ni, kako da ga ni. Denarja koliko hočete, samo dati ga je treba. Samo dati. Tukaj smo vsi, trkamo že eno leto na njihova vrata, a nihče se ne oglasi, niti zbu, niti zmu. Dvigajo nam pokojnine za drobiš, za 10, 15 evrov in tako dalje. Cene pa dvigujejo na letem nivoju od 50 pa več procentov. To ne pede nikamor. Zato vam na tem mestu povem, dragi oblastniki, vrnilo se vam bo vse kot bumerang. Verjamite mi, kot bumerang. Spoštovane Slovenke in Slovenci, prijatelji, državljani Slovenije in vsi navzoči. Dovolite mi še nekaj besed, ki jih bom izgovoril kot oče in predvsem stari oče mojih vnukov osnovnošolcev. Smo normalna slovenska družina, vzgojena na vrednotah naroda, ki smo jih podedovali od svojih staršev in jih prenašamo naprej na naše rodove. Vzgojeni smo v spoštovanju do moških in žensk, vzgojeni, da spoštujemo naravne zakone človeka in ljubezni, ki temelji na osnovi dveh spolov in družine, ki jo ustvarjata po normalni poti, kot narekuje država. Narava, se pravičujem. RTV Slovenija je začela z oddajo prvič, ki jo ustvarjala ljudje, ki so od naravne poti zašli v svoj svet. Oddaja naj bi bila namenjena osnovnošolski mladini, torej tudi mojim vnukom, ki so mladoletni. Obstaja velika verjetnost, da bodo od gledanju takih oddaj otroci v osnovnih šolah preuzgojeni v iskanje pedofilov, homoseksualcev in za naše pojme ljudi, ki bi taka prepričanja morali zadržati zase, ne pa da jih širili celo preko nacionalne televizije. Starši in stari starši, zato odločno zahtevamo, da te in podobnih neumnih vdaj ne prikazujete in ne zapravljajte našega denarja, da bi nadoživali sprijene pedofile in homoseksualce,
in prezvali naše otroke v sebe podobne seksualne ekstremiste in udeležence raznih fotopavov. Zahtevamo takojšno prekinitev te oddaje, ki jo vodi seksualno bitje, ki sploh ne ve, kaj je. Tvoje zahode si delite v intimi. Mi naših vnukov in otrok ne dovolimo vzgajati ljudem, ki spodbujajo pedofile, transvestite in ljudi, ki režejo organe, ker so to videli na nacionalni televiziji. Oprostite, borili se bomo za njih in proti vam tudi silo, če iter odločno napovedujemo, ker bomo ohranili naše otroke in vnuke normalne in daleč, daleč proč od vaše zbojene politike. Imamo radi. Za nas je temelj človeštva v normalnih odnosih ženske in moškega ob času, ki nastopi po naravni poti, brez da jih v spolnost usmerjajo dobesedno silijo pedofili in zbrojeni LGBTjevci. Radio televizije Slovenije, sicer pridemo kmalu s to množico, ne le pretrpeli ponovno, temveč pa direktno v stavbo, da vas odnesemo vam. Očetje, stare mame, stare očetje, babice, dedki. Ne mislite, da nam ne sledijo generacije. Danes so se nam priključili študentje. Bravo! Danes je tu naši sinovi in naše hčere. In danes so tu mladi, ki nam imajo nekaj za sporočiti. Najavljam govor Jana Baranta. Pred dnevi je dopolnil 18 let. Vse najboljše, Jana. Pozdravljeni. Res je, zelo mlad sem še. Moja starša sta še vidno v službah. Stari starši pa upokojeni. Zavedam se, da smo različni generaciji, a nas povezuje enak cilj – dostojno življenje za vse. Gledam vas, ki ste s trdnim delom ustvarjali temelje naše družbe, a danes se srečujete z izzivi, ki jih ne smemo prezreti. Ne boste verjeli, ampak moji vrstniki veliko govorijo o času, ko bomo v službah in se resno pogovarjamo, kako bo, ko bomo mi starejši. Tega nam ne bi bilo treba, a besede na take pogovore nanesejo, ko opazujemo stare starše in nam ni prav, da nekateri tako zelo slabo živijo, čeprav so delali vse svoje življenje in upali, da bojo pokojnine primerne za dobro življenje, ko bodo stari. Nizke pokojnine so krivica, ki prizadane ne le vas, ampak tudi nas, mlajše generacije.
Vaše delo in prispevek k razvoju države zaslužita več spoštovanja in skrbi. In mi se tega zavedamo. No, vsaj tisti del mladine in zelo mladi, ki imamo pravo vzgojo. Vzgojo učiti se, delati in pomagati. Vzgojo, ki narekuje spoštovanje staršev in starih staršev in zavest, da se moramo potruditi in vsaj delno vrniti vse dobro, kar ste naredili za nas. Tudi mi gremo z vami, vsaj večina upa, da bo doživela starost in pokojnino, a ne tako slabo, da bi morali gledati čisto na vsak cent, da lahko preživimo. Nam tudi ni vseeno, kaj se dogaja z upokojenimi, kaj se dogaja z državo. Res je, preveč mladih in nasilnih, agresivnih. Tudi v šolah nam vsiljuje snovi, ki ne sodijo v normalen razvoj mladine, ker potem ta ostane brez vesti, brez spoštovanja, brez razmišljanja, kaj je prav in kaj ne. Vesel sem, da nas je večina še vedno dovolj pametnih, da sami razsodimo, kaj je prav in kaj ne. Če pa ne, so pa tu neprecenljiva mnenja in izkušnje starih staršev in naših mam in očetov, da skupaj ugotovimo, kaj je dobro in kaj ne. Skupaj se moramo zavzemati za pravičnejši sistem pokojninskega varstva. Zato nas res veliko podpira vaš boj za pokojnine, ozor ste nam in iz srca vas podpiramo. Spremljamo delo naših staršev in njihovo skrb za detke in babice, pomagamo jim. Priča smo polnim domovom za ostarele, kar kaže na pomankanje resnih ukrepov za dostojno starost. To ni le vaša stiska, ampak tudi upozorilo, da je potrebno sistemsko poskrbeti za starejše, kajti vaša izkušnja danes postane naša realnost jutri. Pozivam vse mlade in stare, da združimo moči in zahtevamo spremembe. Naša družba deli na generacije, temveč moramo graditi mostove med nami. Skupaj se borimo za pravičnost, spoštovanje in dostojanstvo vseh življenjskih obdobij. Ne le v besedah, pisanju, pač pa v življenju, v praksi, ker živimo skupaj, naj pomoč med mladimi in starejšimi postane praksa, ne zgolj blebetanje. Naj bo naša enotnost odmev, ki bo spodbudil odločevalce k premišljenim ukrepom. Res je, da imamo mladi strahove pred prihodnostjo in to upravičeno. Marsikdo se že sedaj v mojih letih boji, kako bo zgradil družino, imel otroke, če nam nihče ne jamči stanovanje doma. Bojimo se, kako in kam iti, ko se poročimo. Vemo in zavedamo se, da ste starši in stari starši nesebično pripravljeni pomagati, a kako, če s pokojninami še sami komaj preživite. Je, ali bodo v naših starih letih sploh še pokojnine, sprašujemo se, kako, če nas je mladih vedno manj in še spodbujajo nas, da bi se odpovedali naraščaju. Ja, premlad sem, boste rekli, 18 let štejem, vrimite mi, da so ti pogovori med našo generacijo in so resni. Pričani, da nam kažete pravo pot. Pot, kako pošteno priti do pravice. Prihodnosti skupaj lahko spremimo tok dogodkov in postavimo sistem ter vlade, ki nas bodo resnično razumele in delale za vse dobro.
Ne dovolimo, da nam kršijo pravico do varnega doma, dostojnega življenja in svetle prihodnosti. Mladi imamo pravico življenja, starejši pa pravico mirne starosti. Hvala vam, ker ste poslušali sporočilo odraščajočih in tistih že malo starejših, ki so naši starši. Hvala vam, ker vemo, da se lahko zanesemo na vas. Obljubljamo vam, da se bomo tudi mi potrudili pomagati vam. Ne moremo eden brez drugega. Naj se sliši naš glas, ki ga nosimo skupaj. Glas upanja in zahtev po pravičnosti. Hvala vam, mladi vam želimo veliko zdravja in moči. In hvala vam, ker na nas zgledom učite hoditi pot in ste jo vi že prehodili. Bo! Grade se v srcih.
Zdaj sem pa jaz na vrst. Gospa Urška Klakočar Zupančič. Slišite me in poslušajte dobro. Zadnjič v življenju ste pokojnice vrgla iz dvorane. Zadnjič ste vdihnili glas nad mano. In zadnjič ste v parlamentu. Majhen del nespoštovanja te vlade in te koalicije do vas, upokojenke in upokojence, do naroda slovenskega, ki jih je izvolil po poloti. To je samo del lumparije, ki je bila izjavljena. V parlament smo prišli z dobrimi nameni. Skoraj leto dni smo čakali, da se je začela obravnava zakona o 20-odstotnem dvigu pokojnin. Skoraj eno leto so nas zafrkavali z raznimi vejicami na tekstu, z raznimi dvospolnimi zadevami in bedarijami, zato, ker niso želeli, da ta obravnava sploh pride. A prišel je čas, ko smo z tega mesta napovedali ovadbo zoper predsednice, potem je bilo hitro vse rešeno. Iskreno mi je žal, da so poslanke in poslanci svobode socialnih demokratov in levice z nesramnostjo in hudobijo ter sovraštvom v sebi izjavljali besede, ki niso primerne za nikogar na svetu. Žal mi je v vašem imenu 10-11 tisoč vas je šlo podpisati podporo na upravne enote. Poteptali so vas, kot da niste nič vredni. Takih ljudi ne rabimo v parlamentu. Še večji lopovi so na vladi, z najboljšim menedžerjem na svetu, ki ne zna izračunati niti kolikšna je inflacija, niti nima občutka, kako se stvari dražijo. Nam, navadnim ljudem, z majhnimi pokojninami, z ljudmi, ki se iz dneva v dan borijo za preživetje, gospod predsednik pojma nima, kolikšna je inflacija. Nima pojma najboljši evropski in svetovni menedžer. Januarja so nam priznali 8,2-odstotno, recimo temu, izravnavo za preteklo leto na podlagi zvišanja plač, pa tudi inflacije. Gospod predsednik vlade,
nimate pojma koliko je ena plus ena. Pojma nimate! Ponavejate podatke statistike, ponavejate podatke inflacije, računate neke kušarice, kjer je kruh po 50 centov. Kje se to kupi? Kje se to kupi? Praci, vam voda po vseh domovih, želite ali ne, menjali električne števce, zato da vam bodo obračunavali štrom 5-krat dražje kot je. Gospod Golob, ta mesec smo dobili položnice za plin, še enkrat večje kot pred dvema letoma. Kako ste se naučili računati, če ne znate zračunati odstotkov inflacije? Kako? Odstotni količnik, ki ste nam ga za čuda dali januarja. Zakaj? Zato, ker ste lopovi. Zato, ker ste lopovi. Lansko leto smo imeli še prosto izbiro pri pokojninske dopolnilne zavarovanju. Zakon, ki ga je napisalo društvo 1. oktober, smo predstavili tu na Trgu Republike. Vi ste pred nami vložili kvazi zakon, zato da ste nas prihteli. Danes imamo obvezno zdravstveno dopolnilno plačevanje. Vaši skorumpirani in preplačeni mediji vam še vedno pijejo slavo. Tudi jaz bi, če bi vsak mesec dobil 5 jurjev v žepu. Ampak ne, mi upokojenci, mi nismo na prodej. Mi želimo pravico, mi želimo dostojanstvo, želimo denar od svojega dela, ne od korupcije. Dobili smo 8,2% poravnavo, kaj ste vem, kaj je to. Istočasno ste nam vzeli 35 evrov za vašo kvazi ukinitev dopolnilnega zavarovanja. Vsem tistih, ki imate do 800 evrov pokojnine, se vam trenutno pozna nič, nula. Dve leti, gospod Golob, niste prerezali niti enega trgu, ene same investicije v Sloveniji. Nič. Ne v zdravstvu, ne v cestah, ne v šolstvu, nekjer. Kje je 15 milijard proračunskega denarja? Kje je denar? Dokler ste šli lopovske igre pri nakupih raznih sodnih stavb, kdo ve koliko še drugih, kdo ve koliko železniških postaj, vlakov, jaz ne vem, kaj kupujete, koliko časa, nimate kaj delati na vladi. Tu so ljudje, ki čakajo ta denar. Tu so ljudje, ki so ta denar zbrali za to, da jim bo v starosti dobro. Vi ga zapravljate, kdo ve kam vse, za svoje žepe, za lastno korist, za bogatenje posameznikov, za bogatenje menedžerjev. Res veselim, so novi zapori v Dobrunjah. Vlade, ki smo jih ozvolili na priporočilo tovariša Kučana, Bratuškove, Šarca, Jankovića, Cerarja, Pahorja, vse so naredile škodo tej državi. Nam, zaposlenim in nam upokojencem. Kdo od njih je kdaj odgovarjal za svoje lumparije? Nihče!
Zato vas z tega mesta vse Slovenke in Slovence, državljane, kmete zaposlene, upokojenke in upokojenci, prosim podprite nas. Ena od naših glavnih zahtev ne bodo le pravične pokojnine, urejeno zdravstvo, pač pa tudi sodni procesi zoper te lopove, ki uničujejo državo. Od teh ljudi, od pravosodstva, kriminalistov in tožilstva zahtevam, da se Golob in celotna ekipa, plenilska ekipa, takoj po končani funkciji, upam, da drug mesec, enostavno aretira in zapre za toliko časa, dokler sodni postopki zoper njihove barabije ne bojo končani. In sveto upam, da bo zapor v Dobrunjah takrat že končan. Spoštovane gospe in gospodje, slovenski narod ne podcenjujejo, naj nehajo se zafrkavati iz ljudi. Zbuja se Slovenija. Mi, upokojenci, smo prvi dvignili svoj glas. Moj poklon vsem, ki se družite z nami, ki nas podpirate, ki greste pod pravičnosti. Ne borimo se zase. Vsak se ne bori sam za sebe in ne nasedajmo več, koga moramo voliti. Začnite enkrat voliti sami sebe. Čas! Danes je 10. jubilejni shod. Morda bo tudi 12. Srčno pa upam, da 13. več ne bo. Ker ne bo potrebno, ker bo relada spočati od tu. Ne izločajo, ne govorijo, koga ne bodo imeli ob sebi, ne govorijo, kdo je za njih in kdo ne kot RTV in drugi. Hvala vam, ker ste tu. In nam se zadnje. Hvala Bogu, vsakič nam da lepo vreme. Kaj pa pomeni ta množica? Nisem hotel, ampak bom. Včeraj sem bil v... Vse povem, na Brezjah sem bil. Bravo! Upam, da bom zmogel. Na poti domov naju je prestregla novica, ki se glasi. Dragi Pavel, dragi vsi, tečejo mi solze iz oči. Gospa doktor je rekla, da imam krvne celice raka, a povem vam, raka ni več. Pozdravljen sem in hvala vam za molitve, hvala vam za podporo, hvala vam za energijo, ki jo čutimo tudi bolni. Imel sem veliko srečo ali pa čudež. Hvala vam, lepo vas pozdravljam, Andrej. Spoštovane pridne, spoštovani pridni, spoštovane čebelice.
Le zaplešmo, golo, zdaj plešemo mi. Thank you.
Zdaj pa je samo še en slovenski marčan. Napisal ga je Slavko Avsenik, naša želja pa je, da se Slovenija vrne domov. Domov iz tega suženstva, iz pregnanstva, nazaj tja, kamor smo jo postavili ob osamostvojitvi. Gospe in gospodje, cvetili so veliko stanje. Cvetili so veliko stanje, pred hišo domačo smo lani, s neskončno bojno belino, vehtijo pod našo planino. Pod naša ni hiša je stana, z razkošjo se cvetje mahanja, zdaj prazna je tamna je stana, naj vehek razreža ten cvet. S tem se današnji shod končuje. Ostanimo prijatelji, ostanimo s spoštovanjem, ne dopustimo razdora med narodom, ulivanja sovraštva, ki nam ponujajo vam iz parlamenta in iz vlade, zato da nas lahko nadzorujejo. Imejmo se radi, prenesite v svoje domove, prelepe pozdrave od nas vseh, držimo skupaj, ena
narod smo, ena nacija, eno ljudstvo. Srećno!